Tehniški muzej Slovenije sodeluje v projektu Če slučajno še ne veš, oziroma In case you didn't know je angleška beseda, ki je financiran strani Evropskega urada za intelektualno lastnino, namenjen pa predvsem promociji in ozaveščanju o intelektualni lastnini, predvsem za mlade v starostni skupini nekje od 13 do 18 let. V ta namen smo pripravili kar nekaj aktivnosti in tukaj lahko vidimo, sta dve razstavi v bistvu nekako združeni v eno. Na eni je predstavljen Peter Florjančič kot eden najbolj plodnih še živečih slovenskih izumiteljev, ki je izumil res ogromno stvari, imel je preko 400 patentov. Na drugi strani smo pa poskušali mladim še bolj približati intelektualno lastnino s konkretnimi primeri, tako da smo uporabili številne naše predmete, ki so povezani na tak ali drugačen način z intelektualno lastnino, neke zgodbe o uspehu, pa tudi zgodbe o neuspehu oziroma o ponarejanju, ki je v svetu inovatorstva zelo prisotna. Na koncu smo pa želeli pokazati, ker mladi mogoče se ne zavedajo, kje vse je intelektualna lastnina, kaj vse je intelektualna lastnina, ampak smo jim želeli pokazati, da je v bistvu vse okrog njih, od tega, kar nosijo, uporabljajo, in seveda je telefon tisti pametni telefon danes, v katerem se srečuje in na katerem se srečuje vsaj intelektualna lastnina. Uporabljamo jo seveda lahko na legalen ali ilegalen način, ampak jih želimo opozoriti, da je seveda legalnost tista, h kateri je treba stremeti. Ja, intelektualna lastnina je zelo široko področje, zajema od patentov, znamk, modelov, geografskih označb, zato nas ne preseneča, da to tematiko mladi slabo poznajo, in zato smo še bolj veseli, da lahko na današnjem dogodku skupaj s Tehniškim muzejem Slovenije prispevamo k tem, da se mladi, predvsem tudi že mladina v osnovnih šolah, seznani s tem področjem, kaj je možno varovati kot intelektualno lastnino in tudi kako jim urad lahko prispeva na tem področju. Pomembno je zato, ker se bodo s tem področjem srečevali verjetno kasneje v življenju, predvidevam. V Sloveniji je ogromno mladih, ki so inovativni, talentirani, imajo ogromnih idej, kar pomeni, da bodo potem tudi sami ustvarjali na različnih področjih, od znanstvenega, industrijskega, umetniškega, literarnega, kar pomeni, da bodo vsa svoja dela lahko zaščitili z pravicami intelektualne lastnine, in je pomembno, da že v mladih letih spoznajo to področje in da kasneje tudi v bistvu te zadeve lahko so zaščitene. Glede na današnji čas, ko vedno bolj se spodbuja podjetništvo in samostojne zaposlitve, mislim, da je to kar tak pomemben segment, o katerem bi se pravzaprav morali v šolah, mi smo namreč tukaj v okviru tehniškega dne, zavedati ravno tega, da se morajo pobrigati za svoje ideje, za svoje stvari, ki jih pač počnejo, in da je v bistvu ideja tista, ki jih bo mogoče peljala na poklicno pot. Mislim, da je zelo pametno otroke že čim prej osveščati in informirati o intelektualni lastnini na splošno. Mislim, da se jo delno zavedajo, sploh tudi mlajše generacije. Ena prvih stvari je ponavadi, ko na zbirki vidijo kaj fascinantnega, je koliko to stane, pa od koga se da kupiti. Tako da se zavedajo, da je neka vrednost, čeprav ni funkcionalno uporabna danes.